Ali veste, da letos mineva 850 let, odkar je bil Maribor prvič omenjen v pisnih virih? V listini iz leta 1164 namreč najdemo prvi zapis Mariborskega gradu, ki je stal na današnji piramidi. Kako je grad vplival na razvoj mesta, kje si lahko ogledate originalno listino in kaj vse pripravljajo o praznovanju častitljivega jubileja, boste izvedeli v oddaji Tele M v sredo 6. avgusta ob 20:05 na televiziji Maribor.